Najprej vsem prav lep pozdrav. Vsekakor dobrodošli na tej kratki tiskovni konferenci. Sem zelo vesel, da vas vidim v tolikšnem številu, kar seveda si nekako želimo kot skupina aktivnih državljanov nagovoriti tako slovensko javnost, kot tudi stranke, ki se nekako identificirajo lahko z idejo nove slovenske pomladi. Čisto mogoče za kratko predstavitev v tej neformalni, podarjam, neformalni skupini aktivnih državljanov smo se zbrali, tukaj le od moje desne proti levi, dr. Andrej Umek, dr. Lovro Šturm, na moji levi dr. Matevž Tomšič, na drugi strani omizja dr. Borut Rončevič. Samem sporočilu se aktivno pridružuje tudi dr. Tone Jerovšek, ki pa je danes odsoten. Zadržan. Zadržan, tako. Zato se ni mogel držiti te tiskovne konference. Torej, kot rečeno, to naše sporočilo bi bistvu radi prenesli dvema naslovoma. Prvi naslov je splošna slovenska javnost, slovenske državljanke in državljani. Na nek način bi radi poudarili in jasno povedali, da v nekem vtisu skorajda paničnega iskanja alternativ, iskanja novih obrazov, iskanja nekoga novega, gre v bistvu za en precejšen blef. V resnici je zelo jasno, da Slovenija kot normalna demokracija ima na razpolago najmanj dve ključni politični opciji. Ena od njiju, lahko jim rečemo jesenska opcija, je zdaj dokaj očitno svoje volivce razočarala, nekak imela priložnost, ni se obnesla, podpora vladi, oziroma bolj rečeno ne podpora vladi, razpad koalicije, vse to zelo jasno kaže. No in nekako, zdaj bi seveda najbrž nekateri, ki jim je seveda ta opcija blizu, pač iskali neke nove obraze, ki bi oziroma skrili stara interesna omrežja z novimi obrazi. Tisto, kar pa mi želimo tukaj poudariti, je seveda, da alternativa ta hip že obstaja. Obstaja tako rekoč že kar lep čas. Ta alternativa so stranke, ki se jim včasih reče desno-sredinske, kakorkoli se jim že reče, te izrazi so mogoče malo pri nas sporni. Nekako običajen, uveljavljen pojem tukaj je pojem pomladnih strank, strank slovenske pomladi. To so stranke, ki so se že večkrat v naši zgodovini dokazale, delale so tudi seveda napake. In tudi v luči tega, dosedanje izkušnje slovenske politike, bi želeli nekako prenesti določena sporočila konkretno tem strankam. Na nek način to, kar skušamo kot aktivni državljani sugerirati, so določene smernice, za katere verjamemo, da je bilo dobro in pravilno, da bi se jih te stranke držale, da bi dejansko lahko se uspešno predstavile kot alternativa temu, kar imamo v Sloveniji na oblasti danes. Zdaj gre konkretno za 7 takih smernic. Dokument boste lahko potem dobili v elektronski obliki, seveda bo seveda dostopen. Zdaj bi samo nakratko povzel glavne poante. Prvi poudarek je seveda ta, da mora biti alternativa, ta pomladna alternativa, seveda osredotočena na gospodarsko razvojna vprašanja. Na prvem mestu tisto, kar ta hip Slovenija potrebuje, je gospodarska rast, je blaginja, so delovna mesta in je tudi seveda neka določena temeljna, seveda socialna in zdravstvena varnost.
Torej, zagotavljanje tega mora biti zelo jasno na prvem mestu. Drugi poudarek je, da seveda se ne da živeti od ideologije, ne da se živeti od simbolov, ne da se živeti od ukvarjanja s preteklostjo in zgodovino. Zato se ta nova slovenska pomlad po naši oceni ne sme ukvarjati z raznimi simbolnimi konflikti, s kulturnim bojem in podobnimi neproduktivnimi zadevami, ki prinašajo tako strankam, predvsem pa seveda sami Sloveniji, bom rekel, nič kaj dobrega. Tretja zadeva je poudarek na etični dimenziji. Poudarjamo nujnost iskrenega, odkritega, odprtega odnosa do voljivcev. To, kar se obljubi, mora biti jasno, konkretno, preverljivo in seveda uresničljivo. Torej, za razliko od nekaterih strank, ki rade manipulirajo, ki obljubljajo to, kar se ne da uresničiti, torej Nova slovenska pomlad ne sme ravnati na tak način. Četrta stvar, ne izključevanja, ampak sodelovanje in vključevanje. Samo tako je mogoče delati dobro za Slovenijo, torej da se dejansko gradi nek odprt prostor, da se tudi Slovenija nekako oblikuje kot država, ki je odprta in prijazna do vseh svojih prebivalcev. Peti naš poudarek je nujnost znanja, strokovnosti, kompetenc. Mi trdno verjamemo, da Nova slovenska pomlad lahko ponudi znanja, strokovnost, kompetence na bistveno višji ravni, kot pa to danes izkazuje sedanja oblast. Šesti poudarek je, da je seveda treba zelo jasno odgovoriti na vse manipulacije in lažnive obtožbe. Torej, predstavniki pomladne opcije so zelo pogosto žrtve takih in drugačnih neargumentiranih obtožb. Na take obtožbe treba seveda vedno odločno, jasno odgovoriti. In končno seveda uspeh, zmago in delo za dobro v Slovenije je možno samo, če se dela skupaj, če se sodeluje. Za razliko od sedanje koalicije, ki razpada oziroma koalicije v odhajanju, ki se je kregala znotraj sebe in ki se je kregala s tistimi izven sebe, torej nova pomladna opcija taka ne sme biti, mora biti na nek način vključujoča do ostalih in hkrati notranje dovolj jasno povezana in seveda se mora upreti vsakovrstnim manipulacijam, ki jih hoče, bom rekel, ta ali oni za kulisni krog lansirati. Toliko zaenkrat z moje strani, zdaj bi predal besedo kolegu doktorju Šturmu, da nakratko predstavi še mogoče svoje poudarke, svoje dopolnitve k tem sporočilu. Prosim. Ja, hvala lepa. Tudi sam vas lepo pozdravljam. Res je, da smo se zbrali za to, da povemo nekaj o nalogah, ki čakajo tako vse stranke slovenske pomladi, kot tudi njihove volivce in ne nazadnje tudi vse državljanke in državljane Slovenije. Kajti položaj, ki ga vsi poznamo, ne bom ga analiziral, v katerem se naša Slovenija je tako resen, da je gotovo treba dosedanjo v mnogih pogledih zmaličeno prikazovanje političnih dejstev resnično spremeniti. Pri tem ima v mislih zlasti to, če govorim o zmaličenem prikazovanju političnih dejstev, da se osredotočimo na tista vprašanja, ki so za Slovenijo ta trenutek najpomembnejša. To je pa tisto, kar smo podali na začetku. To so pa vprašanja blaginje, razvoja delovnih mest in skrbi za socialno varstvo in za zdravje vseh nas. To so ključna razvojna vprašanja Slovenije. Okrog teh naj se soočijo nasprotna mnenja na, upam, čim prejšnjih volitvah. Zato je seveda toliko bolj potrebno opozoriti, da so mnoga vprašanja, ki so se prikazovala kot bistvena za ločevanje med strankami slovenske pomladi,
in stranke Mi slovenske jeseni in ki so bile zlasti vprašanja kulturnega boja, ta trenutek ne samo, da so odveč, ampak so pravzaprav provokativna. Nikdar vprašanja kulturnega boja niso bila tista, ki jih je v spredje postavljala koalicija strank slovenske pomladi in vedno so jih škodovala. In vedno so prihajale provokacije, prav zdaj se tudi dogajajo takšne provokacije v zvezi z spremembo novega verskega zakona ali financiranja verskih skupnosti. Na to ne smemo nasedati, ne smemo dopustiti, da bi ta provokacija postala eno od glavnih tem predvolilnega boja. To so stvari resnične pol preteklosti. Danes so in morajo biti osrednjo vprašanje to, kako se bo Slovenija naprej gospodarsko razvijala in kaj bo storila za več delovnih mest, za razmah podjetništva, za resničen razmah svobodnega tržnega gospodarstva. Ob tem bi še zavrnil tudi prenagljene oznake, da se Slovenija nahaja danes v obdobju nekega izrazitega kapitalizma. To ni res. Obdobje zadnjih 20 let v Sloveniji ni bilo obdobje kapitalizma, to je bilo obdobje intervencionističnega upravljanja za državo z mnogimi etatističnimi koreninami. Vse to je omogočilo tudi omrežje, ki deluje usporedno poleg institucij in ki seveda išče samo lastne koristi. Slovenija se je znašla zaradi tega, ker ni omogočila svobodno tržno gospodarstvo, zlasti pa osebno iniciativo in razvoj podjetništva, se je znašla v položaju, ko je na eni strani ohranila gospodarske simbolne relikte prejšnjega sistema, na drugi strani pa omogočala, da si je veliko omrežje zmikavtov in kleptokratov v tem času prisvojilo čim večji del nekdanjega družbenega premoženja. Zato je v tem pogledu treba dejansko stvari postaviti na pravi mesto. Gotovo je tudi zelo pomemben podarek na vključevanju. Etos demokracije je etos partnerstva. Graditi je treba skupaj. To velja nasploh za slovensko politiko. Velja pa tudi za stranke slovenske pomladi. Sodelovanje je tisto, ki lahko omogoči uspeh. Vsako soliranje v tem pogledu ne more pripeljati do uspeha in lahko povzroči samo razdore tudi znotraj strank slovenske pomladi. Hvala lepa. Hvala, dr. Umek. Ja, najlepša hvala za besedo. O temi, ki je centralna, kar jaz mislim, da je centralna, je bilo že veliko povedan, zato bi jaz dodal tukaj samo nekaj podatkov. Gre za delovna mesta. To mora biti osnovni moto, ki ga mora prinesti na plano stranke slovenske pomladi na bodočih volitvah. Gre ne samo za delovna mesta, gre za produktivna delovna mesta, gre za taka delovna mesta, ki bojo prispevala k rasti bruto družbenega proizvoda, ki bojo višala dodano vrednost na zaposlenega. Samo z takimi delovnimi mesti lahko Slovenija raste. V zadnjih 4 letih smo priča popolnoma drugega razvoja. Spodbujala se je ali ohranjala se je prisotnost nekih velikih podjetij, ki so tonila v izgubo in končno potonila v stečajih. V njih se je vlagal ves bančni kapital. Nasprotju so ostala majhna, razvojno sposobna, tehnološko razvita in komercialno uspešna podjetja brez potrebnih finančnih sredstev. Zatega se niso ustvarjala nova delovna mesta. Problem ni, če gre ena firma v stečaj, problem je, da se majhna podjetja ne morejo razvijati. In tukaj so zato odločno krivi državni inštrumenti, vodenje velikih bank v pretežno državni lasti, ki so v svoj kapital potopila v zgubaških podjetjih, namesto da bi omogočila razvoj perspektive. Tukaj je osnovni problem. Poglejte, če samo danes pogledate, 10% BDP-ja je zadolžitev Slovenije v tem letu. To je ogromna številka, ki je bila potopljena v Ljubljanski banki, oziroma je Ljubljanska banka potopila v podjetjih, ki so kasneje prešla v izgubo.
Pri tem je seveda zmanjkovalo denarja za tista propulzivna podjetja, ki jih moramo Slovenci razvijati. Dejstvo je, da vsak oseba, in tega se morajo stranke jasno zavedati, ki nima dela, ki ne more delati v svojem poklicu, je za to družbo zgubljena. Družbo znanja, za družbo znanja, za katero bi radi razvili, so ljudje osnovni produkcijski faktor. Gradimo na ljudeh, na njihovi motivaciji, na njihovem znanju. To je treba odpreti, to je treba podpreti, ne pa neke simbole preteklega ekonomskega uspeha, ki je bil bolj državno dirigiran in državno obravnavan. Treba je sprostiti iniciativo, omogočiti financiranje tistim, ki jo potrebujejo, to so tisti, ki so v razvoju, tisti, ki so uspešni, financiranje neuspešnih pa zmanjšati na en minimum, kakor je to sploh potrebno. To je izredno pomembno dejstvo in jaz bi samo na tem dejstvu, ki je tudi postavljeno na prvo točko, ko krvite te nekako memoranduma, bi jaz tudi končal. Hvala lepa. Hvala, da Tomšič, prosim. Hvala za besedo in lep pozdrav tudi z moje strani. Ključna naloga politike, posebej vladajoče politike, je sposobnost vladanja. Zagotoviti more ustrezno kvaliteto vladanja oziroma izvajanja oblasti. No in če analiziramo situacijo na tem področju, se je treba za začetek ozreti na dogajanje pred zadnjimi parlamentarnimi volitvami leta 2008. Takrat je takovani levi trojček, ob tem, ko je kritiziral vse mogoče po njihovem slabe poti, stran poti Janševe vlade, obljubljal novo politiko, nov stil vladanja, ki naj bi prekinil z vsemi temi po njihovem negativnimi praksami. No in treba je reči, da kar se tiče novega stila vladanja in nove politike, pravzaprav niso lagali, ne? Oziroma nas niso zavajali. Dejansko so nam ponudili novo politiko, drugačno politiko, nov stil vladanja. Se pravi, zgodili so se neke konkretne spremembe, ki pa nikakor niso šle v pozitivno smer, ampak nasprotno. Namreč nikakor ni prišlo do nekega razcveta demokracije ali pa dviga demokracije na neko višjo raven, ampak nasprotno, ne, če pogledamo rezultate ene zelo odmevne raziskave o stanju demokracije, ki jo je izvedel britanski časnik The Economist, po tej raziskavi je Slovenija po več letih prvič izpadla iz skupine demokratično najbolj razvitih držav. In dejansko je do regresije prišlo na praktično vseh področjih, vseh ključnih področjih, vsaj od gospodarstva, preko šolstva, medijev, delovanja pravne države in tako naprej. Kar se tiče konkurenčnosti slovenskega gospodarstva, je Slovenija, da nimo tukaj se oprem lahko na raziskavo World Competitiveness Yearbook, ki jo upravlja Inštitut za razvoj menedžmenta iz Lozane, ena najbolj relevantnih raziskav na tem področju. Tu je Slovenija od leta 2008 padla za skoraj 20 mest na lestvici konkurenčnosti. Ne. Tu je dejansko prišlo na mesto do razbremenjevanja gospodarstva, ki se je na nek način dogajalo za časa prejšnje vlade, sicer ne v tolikšni meri, kot bi bilo to zaželjeno, vendar kljub vsemu ne, je prišlo do obremenjevanja tako gospodarstva kot tudi samih državljanov. To se kaže v različnih oblikah od dvigovanja takovanih trošarin za različne izdelke do drakonskih kazni za take najbolj banalne prometne prekrške, ki so posledica novo sprejetega zakona. Potem skratka, namesto, da bi se spodbujalo odpiranje novih propulzivnih delovnih mest, se je trošilo javna sredstva za ohranjanje starih, neperspektivnih mest, kar seveda na dolgi rok ne bo prineslo rezultatov, oziroma že sedaj se kaže zgrešenost tovrstnega pristopa. Tudi denimo na področju medijev, ki so za demokracijo izjemno pomembni, ni prišlo do nekako širjenja svobode. Vemo, da so Janševi vladi pogosto ravno to očitali, da nekako izvaja cenzuro v medijih, da omejuje medije. Ključnih, recimo spet se ozrimo na neke relevantne mednarodno primerjalne analize, je Slovenija tudi na tem področju
padla, ne, se pravi, se je njen položaj poslabšal, nikakor pa ne izboljšal. Dejansko imamo praviti z zapiranjem, z depluralizacijo medijskega prostora, ne, in tu nekatere tendence kažejo še zaostrovanje v to smer. Poglejmo samo predlog novega medijskega zakona, ki v nekaterih točkah zelo podoben z razupitim Orbanovim madžarskim zakonom, ki je bil deležen kritik, ne samo strani domače, ampak tudi so strani evropske javnosti. Potem, kar se tiče pravne države, pogosto se uporablja neka sintagma, da je, imamo v Sloveniji dve pravne države. Ne. Ta izjava je po svojem bistvu nesmiselna. Pravna država je ena ali pa je ni. Ne. Če obstajajo ena pravila za privilegirane, druga pravila za običajne državljane, potem ne moremo govoriti o delujoči pravni državi. In tukaj dejansko imamo dvojna merila. Če se na eni strani državljane ostro sankcionira za najmanjše prekrške, če se male podjetnike takoj prime, če ne morejo izplačevati recimo svojih zaposlenih, se te takvane tajkune ščiti, se jim celo poskuša pridobivati posle. Recimo, spomnimo se tega obiska premijeja v Libijo, kjer je skušal enemu od teh razupitih tajkunov, ki takrat že dolgo časa ni plačeval svojih zaposlenih, njih zrihtati, ko se temu reče, posle in ga s tem rešiti. To je bilo sicer neuspešno, ampak to dejstvo ne spremeni, da so nekateri privilegirani. Skratka, na eni strani se tiste, ki so nezaželjeni, preganja pogosto na podlagi čistih konstruktov, kot se je recimo zgodilo poslancu Andreju Majgajni, na drugi strani se ljudi iz svojih krogov ščiti, tu velja omeniti samo najbolj razupite afere, kot so za zgradbo nacionalnega preiskovalnega urada, afera Bulmastif in tako naprej. To so zgolj najbolj razupiti primeri. Potem recimo področje šolstva je eno tako, kjer je to nek trend zaostrovanja, izločanja tistih, ki nekako so, ki stojijo na poti centru moči na tem področju, je zelo očitno. Tukaj se dejansko skuša dobesedno izločiti tiste visokošolske, tiste akademske ustanove, ki ne sodijo v okvir obstoječih državnih konglomeratov. In to se jih poskuša izločiti na čisto arbitraren način, brez upoštevanja nekih meritokratskih kriterijev. In konec koncev, tukaj se dogaja nek izrazit ideološki ekskluzivizem. Pogosto je veljala neka sintagma v javnosti, da je takvana desnica tista, ki je vzrta v preteklost, medtem ko je levica napredna, usmerjena v prihodnost. Vendar pa sploh praksa aktualnih oblastnikov kaže, da temu nikakor ni tako. Tukaj gre dejansko za obujanje, za poskuse nekako simbolnega poveličevanja bivšega režima z odlikovanjem bivšemu komunističnemu notranjemu ministru, potem z poimenovanjem ulice v Ljubljani po nekdanjem jugoslovanskem komunističnem diktatorju in tako naprej. Se pravi, tu gre za nek ekskluzivizem, ki mu ni bilo priča ne pred prejšnjo vlado, pa tudi ne pod prejšnjimi vladami, recimo v 90-ih letih. In skratka, tukaj je ocena nas vseh, da pač je potrebno storiti nekaj, da se tem negativnim praksam naredi konec. In ta naša, recimo temu, platforma je poskus nas šestih tukaj, da se pride do nekih pozitivnih rešitev, kar se tega tiče. Hvala. Hvala še, dr. Rončević, zadnja beseda. Hvala lepa. Lepo pozdravljen tudi v mojem imenu. Bom jaz nadaljeval kar tam, kjer je zaključil dr. Tomšič. Slovenske pomladanske stranke so do zdaj dvakrat imele priliko za res vladati. Lahko rečemo, da so se obakrat izkazale. Prvič ob osamosvojitvi, ko smo dobili svojo državo, kar je brez precedensa največji uspeh v zgodovini tega naroda. Drugič pa v prejšnjem mandatu, ko se je država po vseh podatkih dejansko začela hitro približevati najbolj razvitim evropskim družbam. In to mora biti naš cilj za naprej. Državljanke in državljani te države moramo biti ambiciozni, zahtevni in moramo od upravljavcev te države zahtevati nič manj kot to, da se uvrstimo v skupino najbolj razvitih evropskih družb. Tudi kot narod in kot posamezniki bomo lahko ponosni, zadovoljni in samozavestni, le v primeru, če bo Slovenija gospodarsko uspešna in razvita družba. Trenutna situacija je precej drugačna. Trenutno smo družba cinizma, egoističnega individualizma, izključevanja drugače mislečih,
pol organizirane kraje, škodljivih omrežij, ki so ugrabila državo. Smo družba brez meritokracije kot osnove za pozitivno ambicijo in kreativnost in smo družba z otojeno oblastjo, ki se boji svojih državljanov. Za zaključek, morda se zastavlja vprašanje, zakaj ne bi teh smernic predstavili le vodstvom posameznih strank in jih nekako poskušali prepričati, naj jih upoštevajo z upom na zmago na naslednjih volitvah. Zato se nismo odločili za to, ker nismo tajna združba, ki v ozadju skrito pred očmi javnostmi plete politične strategije. To je v domeni drugih, ki preko medijev med vrsticami ali kar zares napovedujejo in v ozadju delajo na ustanovitvi tako imenovane nove stranke, na promociji tako imenovanih novih obrazov in podobno. In pa širi škodljive politične mitologije. Mi nismo zakulisniki, smo skupina aktivnih državljanov, ki želi javno in aktivno, transparentno apelirati na tisto odgovornost in zavest državljank in državljanov, ki se je v tej državi že večkrat utelesila, na primer konec 80-ih let, se pravi na prelomu iz prejšnje v novo državo v okviru Demosa, leta 2004 v zboru za republiko in tako naprej. In tako bodo tudi naše nadaljne poteze, natančnega delovnega načrta še nimamo, bomo po naslednjih tednih in mesecih aktivno komunicirali s slovensko javnostjo, organizirali manjše dogodke, tribune, posvete in podobno. Hvala lepa. Hvala. Toliko z naše strani, zdaj pa seveda ste vabljeni k vprašanjem, na katera bomo pač poskušali po najboljših močeh odgovoriti. Zvolite, prosim. Govorite o dveh pojmih, slovenska pomlad pa novo slovensko pomlad. A ste vi zdaj novo slovensko pomlad, ki bo slovensko pomlad podpirala? V bistvu, to, kar smo mi, a ne, mi nimamo načrta, bom rekel, vsaj kot ta skupina tukaj, a ne, bom rekel, nadomeščati tisto vlogo, a ne, ki jo morajo igrati politične stranke. To je predvsej jasno. A ne? Torej, mi kličemo političnim strankam določene stvari sporočamo. Ne? Pojem nova slovenska pomlad preprosto uporabljamo v smislu po eni strani na neki način nadaljevanja nekih pozitivnih tradicij, a ne, ki so v slovenski demokraciji že bile prisotne in ki jih je, mislim, dr. Rončević zdaj dosti lepo nakazal. Po drugi strani pa seveda ta dodatek novo, a ne, seveda poudarja, a ne, da seveda ne boš nujno, bom rekel, uporabljal, bom rekel, ponavljal morebiti starih napak, recimo, ki si kdaj mogoče pa je naredil, recimo, ne, pač prilagajati se moraš novim situacijam, novim razmeram, ne, in novim izzivom, ne, in v tem smislu, ne, je smiselno govoriti o novi slovenski pomladi, vsaj tako jaz interpretiram ta pojem, mogoče me lahko še kdo dopolni v tem smislu. Ta pojem nova slovenska pomlad, to se tudi skriva v tem naslovu naših vodil, tu ni mišljeno nova slovenska politična pomlad, mogoče gre tudi za pomlad slovenske družbe. Sveda, ja. Ta hip je slovenska družba s svojim gospodarskim stanjem in še čim drugim, globoko v jeseni. Mi se bojimo, da bo pred pomladjo nastopila še zelo, zelo trda in mrzla zima. Upamo, da ne. Tako da, ko govorimo o novi slovenski pomladi, tukaj ne govorimo nujno o nekem novem političnem gibanju. Mi mislimo, da Slovenija kot država potrebuje eno tako zelo, zelo toplo in bujno pomlad. Okay. Izvorno je pojem nova slovenska pomlad, dejansko mišljamo v to smer. Pa starga mandatarja, staro Razumem, mislim, da je bilo zelo lepo rečeno. Ne? Pri novi slovenski pomladi gre za več kot pa za vprašanje kakšne take drugačne konkretne osebe, takšne drugačne konkretne stranke. Ne? Torej, mi bomo podpirali stranke, ki jim bodo blizu ideje slovenske pomladi oziroma nove slovenske pomladi. To je to.
v mislih nimamo nobenega starega, še posebej pa ne novega imena. Mi se ne trudimo graditi nova imena kot nekateri drugi v zakulisi, kot sem jasno povedal. V ospredje morajo tako kot v preteklosti, ko imena pred 20 leti še niso bila tako jasno zdefinirana, sprofilirana, v ospredje so v bistvu ideje. Ne? V ospredje je to, da je, ali pa v ozadju tega našega mini procesa je to, da je slovenska družba v velikanskih težavah in da je treba v zvezi s tem nekaj narediti. In da je treba to narediti transparentno in ne za zavajanjem voljivk in voljivcev. Mi se tega bojimo. Ja, vedete, slovenska pomlad, klasična slovenska pomlad je imela jasen cilj spremembo političnega sistema v takrat socialistični republiki Slovenije. To je bil popolnoma jasen cilj vzpostaviti družbo svobodnih in enakopravnih posameznikov za polno na polni demokratični osnovi. Na osnovi te polne demokratične osnove je se slovenska pomlad zauzemala tudi za to, da Slovenci premislimo o svoji državni strukturi in o svojem statusu znotraj državnih struktur. Tudi tukaj smo preko plebiscita in preko tega pripeljali to do neodvisne slovenske države. To se pravi, glavna dva cilja ali pa glavni cilj slovenske pomladi je bil realiziran. To se pravi, dobili smo demokratično družbo, dobili smo neodvisno državo, ki je kasneje vključevala evroatlantske integracije. Sedaj so izzivi nekoliko drugačni in na te je treba odgovoriti in se odzvati z novimi idejami, z novimi pristopi. Torej, je tukaj neka noviteta, ki ponuja v bistvu platformo, ki odgovarja na sedanje odzive in je, kot če ste prebrali ta tekst, zazrta v prihodnost. To je tisto bistveno. Ne gledamo nazaj, nočemo gledati nazaj, hočemo gledati naprej in v prihodnost, to se pravi v našo perspektivo, hočemo prispevati nekaj novega, ne že videnega. Ok, nadalje vprašanje prosim. Gerič, TV Slovenija, če lahko še nadaljujem s tem vprašanjem, katere stranke po vašem mnenju, glede na to, da pravite, da se ne govori o novih strankah, katere stranke sodijo v ta okvir slovenske pomladi? V tem hipu, če govorim pač zdaj svoje perspektive, mogoče me bo kdo kaj dopolnil ali pa korigiral, ne, so nekako kot take stranke prepoznavne Slovenska demokratska stranka, Slovenska ljudska stranka in Nova Slovenija, recimo. To so nekaj stranke, ki so taki prepoznavne. Zdaj pač morda se bo še kakšna lista ali pa kakšna stranka videla v tem, ne, torej zdaj ta hip tako še odprto, ampak kot rečeno, zdaj v tem hipu je zdruge kot to, ne, na tej poziciji ne vidim. Ne. No, ta sama sintagma stranke slovenske pomladi tu ni nova. Ne, to vem, da se je že pred časom to uporabljalo, ne, in skratka, to, kar imamo mi v mislih, je dejansko krog strank, ki so v bistvu nekako sodile v ta okvir, seveda sedaj v pač nekih novih, do neke mere spremenjenih okoliščinah. Tudi tukaj je prišlo določenih sprememb, določenih transformacij tega, recimo, dela političnega spektra, ne, in skratka, tukaj to, kar imamo mi mislih, je dejansko tisti del političnega spektra, ki pač v bistvu črpa iz te dediščine, ki smo jo tukaj predstavili. Tukaj, mogoče samo to še kot dopolnitev, ne, tukaj gre primarno, bom rekel, za neko usmeritev, za neke ideje, recimo, za neke vizije, ne. Ni zdaj, bom rekel to, da bi imel nekdo, recimo, dedno pravico, ne, da je pomladen ali pa ni pomladen, ali pa da bi kdo a priori bil nepomladen zaradi Boga česta, recimo, ne. Tukaj ne gre za neke, kot rečeno, vnaprejšnje fiksne odlitve mojno, ne, v tem smislu. Govorimo o vključevanju odprtosti, ne, da se imamo postaviti neke vedno striktno ostre meje, ne, to pa je ta pravo, ono pa ni ta pravo. Tako tudi presoja potem v nadaljevanju še. Ja, škoda rada Slovenija. Kakšno se vam potem takem zdi zamisel o veliki koaliciji, ki jo je predsednik SDS, Janez Janša že nekako predlagal v premijeru Pahorju po prihodnih volitvah?
Ja, zdaj, o koalicijah, mogoče bi bilo drug, ne vem, da sem jaz, da sem ne vedno, jaz sem se v prvi besede, ne vem, če želi to pred malo odgovarjati. Tudi izvoli. Okay. Sem, imam mikrofon, da bliže, ne, najprej se to, ja. Ja, zdaj, kar za, tukaj je bolj na nek način poanta v uresničevanju vizije, v uresničevanju idej. Ne? Zdaj, bom rekel, to je, kdo konkretno potem to uresničuje, v kakšna zavezništva pri tem išče, ne? To v bistvu puščamo odprto, recimo. Če bi recimo bilo možno na nekaj čina, ne? Tudi z vključevanjem nekih recimo strank, ki so taki politično na drugi strani, recimo, ne? Dosežt cilje, ki jih recimo vsebine, ki jih povezujemo s slovensko pomladjo, ne? Potem se tudi take opcije jaz ne bi izključil, ne, glede tega mislim, da v naprejšnje izključevanje, ne, na nek način, nekogarkoli, ne, kakršenkoli način, recimo, ne, po mojem mnenju dejansko ne bi bilo produktivno. Tudi nek način del naših smernic nek način govori o tem, da smo za odprto izključevanje, iskanje partnerstva, iskanje zavezništva, ali so to neka razvojna partnerstva, kot je bilo recimo partnerstvo za razvoj v prejšnjem mandatu, ne, ki je nekaj časa delovalo zelo dobro, ne. Ali je to celo morda koalicija, ne? To se lahko prepusti prihodnosti, ampak kot rečeno, ne? Te stvari morajo biti zgrajene res na neki konkretni viziji, na konkretni viziji prihodnosti, kaj potem skupaj delati. Ne? Torej, neka koalicija, ki se samo razdeli fevle, ne? Sveda za nas ni dobra opcija. Ne? Koalicija, ki je usmerjena pa razvojno, cilje v smeri nekaj, čim ustvarja nekaj dejansko blaginje za vse slovenske državljanke in državljane, ne? Taka koalicija pa v vsakem miru dobra, ne glede na to, kdo bi jo sestavljal. Tudi glede tega sem jaz tukaj na poziciji odprtosti, no? Vključevanja. Razvoja ni možno doseči brez zelo konkretne vizije in ta vizija vključuje zavedanje, kje si, in tudi zavedanje o tem, kam želiš prijeti in kako boš tja prišel. In ravno zaradi tega je ta naša, mislim, da četrta smernica pravi, da je treba graditi na sodelovanju in vključevanju. To je tisto, kar mi smo pravzaprav v zadnjem obdobju opažali. Če prihaja do nekih idej, pobud, ki so povezane z razvojem, ki niti niso povezane z ideologijo, s čimrkoli, in se zavračajo izključno zaradi tega, ker pridejo od tvojega političnega tekmeca, to je z vidika razvoja slovenske družbe grozljivo škodljivo. Družbe, ki so se v zadnjih nekaj desetletjih uspele iz perifernih ali polperifernih statusov prebiti do statusov družb razvojnega jedra, so bile družbe, ki so bile zmožne formulirati neko pozitivno razvojno vizijo. In v tem smislu mi v Sloveniji pravzaprav že imamo določene izkušnje s tem. En tak tipičen primer je strategija razvoja Slovenije, ki je bila zgrajena v tistih zadnjih mesecih, ali v zadnjem letu mandata Ropove vlade, ki je bila zgrajena z zelo široko javno razpravo, z vključevanjem vseh zainteresiranih akterjev, in ta razprava ni bila folklora. In tudi zaradi tega je lahko potem, ko se je na volitvah leta 2004 oblast zamenjala, v prvi polovici leta 2005 Janševa oblast z manjšimi, res manjšimi popravki to strategijo tudi sprijela in jo kasneje začela izvajati. V tistem štiriletnem obdobju prejšnjega mandata se je potem zgodilo to, jaz sem te zadeve dosti podrobno spremljal, da smo postavili nek celovit sistem, neko razvojno mrežo Slovenije, to je nastalo v okviru službe vlade za razvoj, ne? In potem seveda v prehodu v nov mandat, ker ni bilo neke vizije, ker je šlo za vladanje, zaradi vladanja, sej, bom rekel, ta aktualna oblast ni zmagala na neki razvojni platformi, ampak je zmagala z obljubo po drugačni obliki vladanja, kot je povedal kolega Tomšič. Zaradi tega se je celoten sistem podrl. In tudi zaradi tega smo zdaj v gospodarskem smislu v tako velikih težavah, kot smo. V bistvu smo zaradi ekskluzivizma, izključevanja, tudi zaradi tega v tako velikih težavah. Vsi lahko nekaj k temu prispevamo, da nam bo šlo boljše. Prav razumem, gospod Stanovnik je ljudico pozval k ustanoviti sveta modrecev, vi ste ta svet tako imenovali samoklicanih modrecev za slovensko pomlad. Mislim, da so te pobude, ki jih omenjate, nekoliko drugačne. Ne? Mi smo tukaj
samo oklicani v smislu to, da smo pač neka pobuda šestih ljudi, ki se nismo tukaj, kar se tega tiče, posvetovali z nikomor in nikakor ne pričakujemo, da bodo naše, recimo, tele, naša vodila ali pa naši nasveti, kakorkoli že tukaj poimenujete, postali nekako zavezujoči. Ne? To, mislim, da intence raznih svetov, modrecev in podobnega so pa nekoliko drugačne. Ne? Se pravi, da se tukaj izbere neko skupino ljudi, ki potem odločajo o nekih zadevah skupnega pomena in se potem te zadeve ratajo bolj ali manj zavezujoče. Tukaj je to neka in potem nekako od zgoraj na vzdolj poskušajo dirigirati zadeve. Naša pobuda je tukaj precej drugačna. Mi smo samo državljani, ki pa bomo svoje mnenje. Samo za to gre, nič več kot to. Prosim. Maja Kanan, Žurnal 24. Pravite načelno, ne, da pomemben je program, pomembni so ukrepi, sodelovali bi se pravi s komorkoli, ne glede na to, s katere strani prihaja. Hkrati pa ste tako rekli, da tisti novi obrazi, pa to, kar se išče, mi ne delujemo za kolisija, zdor, pravi, da ravno nove ljudi to prihaja iz zaleza, ne vem, najbolj obstoječih struktur. Stare, oziroma sedanja oblast, pa pravi, da ne deluje v prid državljanov, skratka, slabo vlade, kdo bi moral pravzaprav pridati, da bi v resnici sodelovali, da ne bi to načelno govorjenje, da se lahko povežejo nova slovenska pomlad s nekom. No, prvi pogoj seveda za to so volitve. Ne? Prvi pogoj, da sploh lahko začnemo govoriti o nekih koalicijah, takih ali drugačnih, bolj sorodnih, bolj raznorodnih, ne? Je to, da se nekako teža posameznih političnih igralcev preveri na volitvah. Namreč razmerja sil, ki so se zdaj vzpostavila, kar se tiče recimo javnomnenjske podpore, so bistveno drugačna, kot jih kažejo razmerja v parlamentu. In tukaj recimo govor o tem, da se lahko doseže neke spremembe brez volitev, bodi si z nekimi ali tehničnimi vladami ali nekimi konstruktivnimi nezaupnicami, rekonstrukcijami in tako naprej, to je zgolj neko premetavanje stvari znotraj obstoječega. To niso neke realne opcije, ne? To ni če nekako benevolentno pogledamo na te, če benevolentno razumemo to vrstne pobude, ne, gre za neke zadeve, ki so neuresničljive, ne, ali gre pa celo tukaj za poskuse neke, recimo, manj dobronamerne, da se poskuša pod, recimo, krinko neke tehnične vlade usiliti nekega novega rešitelja. Skratka, tukaj, tudi če govorimo, recimo, to, kar je prej vaš kolega izpostavil možnost velike koalicije, ne, ta možnost seveda obstaja, ne, in tukaj pač je, nikakor ne gre a priori zavračati, ne, kot je ne gre tudi a priori nekako izpostavljati kot neko, ne vem, absolutno rešitev. Vendar pa pogoj za to seveda je, da se podpora volivce preveri na čim prejšnjih volitvah. Ocenjujete, da so pri nas nastale razmere za ustanovitev nove, popolnoma drugačne nove stranke? V bistvu je naše sporočilo to, da to načeloma niti ni potrebno. Ne? Ker dejansko alternativa dejansko obstaja. Seveda pa je jasno, ne? V demokraciji je tudi vedno možno oblikovati nove politične sile. Ne? Torej vsi poskusi česa novega, ne? So tudi seveda legitimni. Ne? Še posebej, če je to res nekaj novega, do primera. Ne? Tako da to seveda, ne? Niščimo pri tem, ampak kot rečeno, ne vidimo pa rekel, neke nuje potem, da se oblikuje neka nova stranka, kar rekel, tudi pač v demokracijah nekako je običajno, ne, da imamo recimo nekako dva politična bloka, ne, ki se pač seveda v nekem daljšem dobju pač seveda med seboj izmenjujeta na oblasti, ne, in ni vedno tako, da se potem, ko se dva izmenjata, že mora vstiti tudi tretjega. Ne. To je redka situacija. Ne. V normalnih demokracijah je neko ciklično menjavanje dveh glavnih stil nekaj zelo običajno. Če lahko malo stranka nastane kadarkoli, ne, če recimo se najde skupina ljudi, nekih angažiranih, politično angažiranih ljudi, ki nekako oceni, da ideje, ki jih zastopajo, nekako obstaja neko povpraševanje na političnem trgu, če se malo ekonomistično izrazim, ne, potem to lahko kadarkoli storijo, ne, in pač tudi novo stranko ustanoviti spet ni, vsaj kaj še tiče v formalnem smislu, ne, spet ni tako zelo zahtevno, ne, tako da možnost za to seveda vselej obstaja, ne, koliko so pa takšne pobude, kakšno perspektivo pa imajo, ne, je pa to seveda stvar nekega konkretnega primera. Težava je takrat,
z vidika odnosa do volivk in volivcev, zato smo mi napisali po tretje vodilo, da je treba biti z njimi iskren, kadar take stranke nastajajo z vidika čist etike političnega delovanja, kadar take stranke nastajajo zaradi tega, da se opere določeno negativno dediščino, podobno kot je recimo določena stranka nastala pred volitvami leta 2008, deloma zaradi tega, ker se skupina ljudi v neki drugi stranki ni več našla in se je potem seveda uspelo zelo dobro promovirati. To pa jaz osebno, kot Borut Rončević, za kolege ne vem, ocenjujem v bistvu kot navadno prevaro volivk in volivcev. In da je temu bilo tako, se je v bistvu tudi potem v mandatu kasneje izkazalo, tako po načinu delovanja kot po mnogih drugih vidikih. Tako tudi potem, da zares zelo novih obrazov ni bilo. Tisti obrazi, ki so bili prej pa mogoče v tretji ligi, pa so pa ko se je imenik počasi iztekel, prišli malce bolj naprej v ospredje, se pa v bistvu niso prav zelo izkazali, so bili vedno znova v aferah, v neproduktivnih sporih in tako naprej. Se pravi, tle gre čisto za en ta temeljni odnos politikov, ki nastopajo na volitvah do volivcev. Skoraj, problem je takrat, če pač neka stranka ne nastane kot izraz neke avtentične pobude državljanov, ampak kot produkt recimo nekih omrežje, kot neka marionetna stranka recimo, ki po možnosti pred volitvami zastopa ene poglede, po volitvah pa nekako čudežno recimo, prestopi nekam v neko zavezništvo. To pa je problem. To je v bistvu prevara, ne? Še kakšno vprašanje, prosim? Vkolikor ne, potem vsem najlepša hvala za udeležbo. Samo informacija. Tisti, ki ste poslali elektronske naslove, vam bomo poslali v roku nekaj ur, no? Ko pridemo do računalnikov po elektronski pošti ta dokument. Izjavo, kot sem rekel, ne? Izjavo. Tisti, ki se vam pa zelo mudi, lahko pa takoj najdete na internetu na BR Magazin, to je pač na eni blogerski platformi, to je bilo nalažitev brmagazin.blog.com. Tam boste najdeli čist na vrhu in si lahko takoj v bistvu zadevo preberete pa vzamete. Hvala lepa. Hvala in presedanje.